Če bova fajn trenirala, lahko priješ v Formulo 1. Imam par talentiranih fantov, ampak niso taki talent kot Nika. Ne boš. Kaj se dogaja s tabo, Nika? Kaj ti roji po glavi? Spela začela dirkat. A bi šla mogoče kdaj na pijačo? Kaj pa delaš? Rišem gola telesa. Iz izkušenj vam lahko povem, da niste v preveč dobrem položaju. Jaz ti lahko posodim 1800. Kje je moj gokart? Kaj boš zdaj? 5000. V konca meseca. Policija. Lahko staneš kar na cesti, ni treba, da hojiš domov. Ta gokart je vozil tvoj oče. Pa to je moči slaro, ej. A si normalen? A bi ti rada kdo umre? Vozila bom. Pozab, punce ste boljše kot fantje.